Elektroenergetika predstavlja eno izmed temeljnih področij elektrotehniške stroke. Izobraževanje na tem področju obsega različne srednješolske programe, ki se nadgrajujejo na višjih in visokih šolah ter na fakultetah. Delo na tem področju za elektroenergetike in pa tudi druge kadre je izredno pestro in dinamično, saj je potrebno vsakodnevno in pa tudi strateško razmišljati o in planirati, kako izkoristiti reko Sočo oziroma pritoke in na kakšen način povečati proizvodnjo v samem podjetju oziroma še nadaljne ukrotiti reko Sočo. Dijaki v času izobraževanja pridobijo širok nabor uporabnih znanj, kamor spadata tudi elektronika in računalništvo. Energetiki se v srednji šoli tako usposobijo za izdelavo in vzdrževanje električnih instalacij, strojev ter različnih električnih naprav, ki jih srečamo tako v stanovanjskih kot tudi v industrijskih objektih. V našem delu uporabljamo celo paleto elektroenergetikov in sicer od višješolske izobrazbe do srednješolske izobrazbe. Višješolci, se pravi inženjeri, skrbijo za planiranje in najučinkovitejše izkoristek vode za proizvodnjo električne energije ter za delo pri pripravi novih projektov. Študij energetike omogoča pridobitev poglobljenega strokovnega znanja iz elektrotehnike, informatike in organizacije z ekonomiko. S tem se slehernega diplomanta usposobi za zahtevnejša strokovna dela in odgovorno vodilno delo v timu strokovnjakov, specialistov. Drugo delo, ki ga izvajajo energetiki, je pri vzdrževanju in posluževanju elektronaprav. V bližnji in daljni prihodnosti ni zabat za ta poklic. Evropska unija zahteva od svojih držav, da v svojih proizvodnih planih imajo tudi izkoriščanje obnovljivih virov na tako rekoč na prvem mestu.